Se mudi, pa je se lidelo odpre čez 10 minut, gremo na Rogličke. Oh, da jih ne bo zmanjkal, zna biti gužva. Kje pa smo sploh? Daj Marko, daj nam malo ozavesti, malo nam pomagaj, kje smo? Smo na Matajurskem vrhu, to je en od vrhov Tolminsko-Bohinjskega oziroma Bohinjsko-Tolminskega gorovja. Odvisno, koga vprašaš. Je pa to tudi meja s Triglavskim narodnim parkom, ne? Tako, in meja med Primorsko in Gorenjsko. Ok, zdaj vam pa jaz, kot ponavadi, neki priboljško izdila sabo. Hvala. Kaj bo, vanilija, čokolada? Bo v redu. Bo v redu. A Rogličko pa ni. Rogličko pa ni, ej. Sem mislil, da bo... Ne, ne. Premrzel je, veš, pa peč ni zalav, ni delala. Peč ne gre. Ja, peč ne gre, je. Ne gre, je. Opa. Ok, včasih pač pride do kakšne tehnične težave. V tem primeru. Kaj sem želel v tem videu povedati, je pa to, da je danes materinski dan in pa zaradi tega sem jaz izbral za svojo turo Cepin, kateri je bil v lasti moje mame in s katerim je preplezala ogromno slovenskih in pa tudi tujih gora. Tako da, vsem mamam želim en top dan in pa vesel praznik. Vsem sinovom in pa hčerkam pa, da se spomnite na pač ta dan, katerega res ne smemo pozabiti. Pa bomo nazaj na video. In, kaj ti? Mateli se stopi. Mislim, zapravo, nismo imeli zdaj turnih smuč sabo, sem po mojih ne rabimo. To čisto bi fajn gre drugač. Ej, se vidimo dol. Ajde. Bom jaz še malo posmučal. Takole, tura je uspešno zaključena in po dolgem času se nam je spet ratalo zbrati, torej ta naša stara naveza. Zdaj so razmere tako, gor precej zimske, dol pa precej spomladanske. Gremo na zajtrk. Gremo na zajtrk. Ura je 9 zjutraj, tako da nekateri so dan komaj začeli, mi pa... Smo že nekaj naredili. Mi smo pa že nekaj naredili. Ne bom rekel, da ga zaključujemo, bova, ampak... Ja, ja. To je to. Se vidimo čez... Pustimo se presenetiti. Do naslednjič. Do naslednjič. Ja, to je to. Čau!